Že včeraj in danes dopoldne so pretežno ženske roke spletle verige in venčke iz lipce in jih prepredle z okrasnimi trakovi. Jaz to sem delala že v mladosti, kot otrok pletla lipo, rada delam, vesela sem pa to, da se družimo tudi tukaj pri pletenju. Takole ponosno pa so popoldne dvignili po konci nekaj čez 30 metrov visok in okrašen mlaj. Letošnjo smreko je podaril domačin Tone Škerl. In ima hosto tudi v Gotni vasi, je rekel, bom podaril mlaj za Gotno vas. In tako, da imamo smreko lepo. Prva leta smo to postavljali ročno. Je bila cela vas zbrana in je bilo to enkratno vzdušje, ko je smreka stala po koncu okrašena. V delovni proces od poseka do postavitve je vključenih več krajanov. Delavci morajo biti pri take stvari trezni, resni, močni, poslušni, ker je lahko tudi nevarno. V zadnjih 15 letih so za postavljanje mlaja skupaj s Tanetom Cerarjem poskrbeli v kulturno-športnem društvu Gotna vas, ki pa je pred meseci prenehalo delovati, a običaj kljub temu ostaja.